In jaz jih imam, to je moj ponos. 44 partizanskih narodnih herojev imam. Orožje, opremo in oborožitev. Od vseh? 44. Takole z navdušenjem Srečko Rože obiskovalcem pripoveduje o svoji zbirki. Ta je že zdavnaj prerasla to oznako, saj je zbirateljstvo za družino Rože postalo duhovnost, smisel življenja in poslanstvo. Stari vojaški predmeti pa skorajda kultno čaščene stvaritve. Škoda, da ima v stari utrdbi sredi vasi družina Rože razstavljenih zgolj 3% vseh eksponatov v njihovi lasti, saj bi si celotna zbirka zaslužila obsežnejšo predstavitev. Ta je tako prostorsko omejena. V prvem nadstropju je prva svetovna vojna, tako da je v glavno postavitev soškega bojišča, tudi predvsem področje Krasa, Avstro-Ogrske in pa italijanske armade. Po stopnišču navzgor nas potem spremlja poitalijančevanje po prvi svetovni vojni, prihod Italije in pa druga svetovna vojna, tudi postavljena z obema armadama oziroma vojskami, ki so se bojevale na tlu tudi Slovenije. Z ene strani pač sile antifašistične koalicije, partizanov, Angležev, Američanov, tudi sovjetske rdeče armade, z druge strani pa okupatorjev in njihovih zaveznikov. Razstava pa ni urejena le kronološko, temveč tudi tematsko. Posebej so uredili arheološko, etnološko in vojaško zbirko. Vojaška je največja, ker ima 361.000 vojaških eksponatov in medtem ko eksponati iz časa kompletne uniforme gredo od časa Marije Terezije naprej, samo uniform, kot ste že vprašali, v zbirkih imam zdaj 5074 različnih, ki so po naših tleh. Zdaj v muzeju je ta pičli del oziroma 241. Nekatere med njimi imajo izjemno vrednost, saj so edini še znani primerki v svetu. Bi izpostavila uniformo od ogrskega osebnega stražarja Franca Jožefa, ki je tudi edina ohranjena. Potem seveda tudi našega oziroma avstro-ogrskega slavnega generala Svetozarja Borojevića, ki je pač poznan tle na naših tleh, poveljnik 5. avstro-ogrske armade na tem soškem bojišču. Čeprav uniforme predstavljajo morda najbolj zanimiv del celotne zbirke, je v tej še veliko več. Rože premore kar 30.000 knjig z vojaško vsebino, ogromno orožja, opreme in različnih drugih eksponatov, ob razlagi katerih lahko v muzeju preživite ure in ure. Kot vsak zanesenjak pa tudi Srečko Rože kuje nove načrte. Moja želja je bila zmeraj kupiti tanke. Tanke, ker predvsem pa eden, ki ga vidim, da se nastavi ob cesti, kot je stal leta maja 1945, ko so šli za Trst, in to je bil ta znameniti T-34. En tank pri hiši pa že mora biti, še v šali pripomni Srečko. Tudi zaradi njegovih duhovitih ali skrajno analitičnih pripovedi vam ogled Vojaškega muzeja v Lokvi toplo priporočamo.